spoštovani duhovniki, spoštovani gostje in vsi tukaj navzoči. Lepo vas pozdravljam in se veselim vaše navzočnosti, ko vam bodo sodelavci glasbene šole Beltinci, člani folklorne skupine Veseli Marki in predstavniki župnije Odranci s pesmijo in igro na umetniški način približali osebo, ki je bila dobra in nezlomljiva. Sooblikovala je življenje v Odrancih in nekaj časa tudi tukaj v Beltincih in v številnih drugih krajih. Spisano besedo pa lahko rečemo po vsej Sloveniji. Ta dobra in nezlomljiva oseba je bila oziroma je Božji služabnik Alojze Kozar. Kar je prekmursko ljudstvo v preteklosti lepega nosilo v svojih srcih, je oblikovalo v pesem Prelepo ravno je polje. Kar je v svojem srcu lepega zbral Božji služabnik, je povzeto v dveh besedah, dober in nezlomljiv. Vabljeni k doživljanju Kozarjeve dobrote in nezlomljivosti. V drugem delu pa vabljeni tudi k sodelovanju. Ko bo na platnu izpisano besedilo pesmi, ste vabljeni, da skupaj z nastopajočimi zapojete po znani melodiji. Spoštovani, želim, da muzikal, ki bo zdaj prvič javno izveden, tako nagovori vaša srca, da boste tudi vi vse bolj postajali dobri in nezlomljivi. Thank you.
Samoja ljubezen si, Jezus moj Bog, ki me sprejemaš, čeprav sem ubog. Samoja ljubezen si, Jezus moj Bog, ki ljubiš me močno od malih ženok. Samoja ljubezen si, Jezus moj Bog, naj služim ti zvesto sred mnogih nablog. O, kaj jaz ne bi bil vesel, saj sam pri svetu ne živim, da na tom zavidu Jezuska, Marijo sveta Jožefa, da na tom zavidu Jezuska, Marijo sveta Jožefa. Slavite Jezusa Boga, ki rad neskončna si ima. Slavimo Jezusa Boga, ki rad neskončna si ima. Slavimo Jezusa Boga, ki rad neskončno nas ima. Slavimo Jezusa Boga, ki rad neskončno nas ima. Himnom decite Kristu Jezu, in eterno mamat mos. Azur Jezu, šditer je te, Med vojno je bil božji služabnik Alojz Kozar kaplan na Madžarskoj v Krmendu. Pomagal je mnogim Slovencem, ki so bili pregnani na Madžarsko. Pomagal je tudi Madžarom, tamkajšnjim domačinom. Družina Pinter iz Krmenda je leta 1943 v vojni izgubila očeta. Oče je bil mežnar in živeli so v šoli. Po očetovi smrti je mati ostala sama s 4 otroki. Kaplan Kozar je z veliko dobroto pomagal tej družini. Podpiral otroke in jih ob prihodu ruske vojske varoval. Družina mu je bila hvaležna za to nesebično pomoč.
Slavite Jezusa Boga, ki rad ne skočila si ma. Slavite Jezusa Boga, ki rad ne skočila si ma. Ко се направо? Крисчи. Ко сам крив? Идемо, оди с мено. Мрши ти. Ту е твое место. Svojimi najožjimi sodelavci na sodišču v Lendavi leta 1947 obsojen na zaporno kazen, ker je bilo jasno, da so ga obsodili po krivici, se je hotel pritožiti na višje sodišče. Sodnik in javni tožilec sta mu obljubila, da bodo izpustili vse odranske cerkvene odbornike, če se ne pritoži. Še isti dan so vsi odranski verniki odšli domov. On pa je ostal v zaporu do izteka kazni in nosil breme krivične obsodbe do smrti. Šele po njegovi smrti je Vrhovno sodišče v Ljubljani razveljavilo sodbo Lendavskega sodišča in Kozarja razglasilo za nedolžnega. Žabnik Alojz Kozar je bil vedno zvest resnici. Na zasliševanju v Lendavi
leta 1946 so mu na različne načine grozili in ga hoteli zlomiti. Hoteli so, da bi podpisal zapisnik, ki je vseboval očitne laži. Kozar se je temu uprl in zapisnika ni hotel podpisati. Čeprav je bil ujetnik, prepuščen na milost in nemilost ljudem, ki so ga hoteli uničiti, je pokazal izjemno mero poguma ter notranje moči. Odločno se je postavil na stran resnice in pravice ter s trpljenjem pokazal svojo pripadnost Kristusu. Žabnik Alojzij Kozar je bil nezlomljiv. Skoraj 20 let se je trudil, da bi si verniki v Odrancih lahko zgradili cerkev. Oblast mu je na različne načine hotela gradnjo preprečiti, njega pa je hotela zlomiti. Zato mu je ponudila kupčijo. Če stopi v Ciril-metodijsko društvo, ki ga je ustanovila takratnja komunistična oblast, bo takoj dobil dovoljenje za gradnjo cerkve. Zaradi te ponudbe mnogo noči nisem spal. Premišljeval sem, kaj naj naredim. Naj vztrajam pri svojem in s tem tvegam, da cerkve v Odrancih ne bo, ali pa naj delam, kar ni prav. Ves teden je trajal ta strašni notranji boj. Kozar je ostal trden in nezlomljiv. Zaupal je v Boga, ki mu je dajal moč. Nesreča pri gradnji cerkve, se je Božji služabnik Alojzij Kozar spet mogel zagovarjati na sodišču. Ponudil se je en izvetnik iz Ljubljane, da ga bo zastojen branil.
Obljubljal je, da bo zagotovo oproščen, če ga bo on zagovarjal. Drugače bo zagotovo obsojen. Kozar je končno privolil, vendar je postavil pogoj. Ne sme drugih obtoženih obremenjevati. Na sodišču pa je ta odvetnik delal ravno to. Njega je zagovarjal tako, da je krivdo valil na druge. Zato mu Kozar ni več dovolil, da ga zagovarja. Odvetnik je samo pripomnil, boste pa obsojeni, in tako je tudi bilo. Kozar je bil dober in pošten, druge je reševal in zato sam trpel. Maši prebral pisma, ki so mu jih pisali številni ljudje. S tem jih je opogumljal in krepil. Poskrbel je, da je odranska župnija poravnala stroške zdravljenja v bolnišnici za vse ponesrečence, prevoze, zdravila in je dal tudi vsakemu nekaj denarne pomoči. Tudi družine smrtno ponesrečenih so dobile denarno podporo, in sicer z oziroma na število otrok družini. Predvsem pa je Božji služabnik Alojzij Kozar vse trpeče spremljal svojo molitvijo in svojo srčno dobroto. Kljub strašnemu bremenu, ki je padlo na njegovo dušo, je ostal pokončen in nezlomljiv. In nečakinjam je omogočil šolanje in jih z besedo in zgledom vzgajal, ko jih je sprejel, da so bivali pri njem času svojega srednješolskega izobraževanja. Delal je to, kar je vedel, da je dobro. Ni se bal nasprotovanja. Vedno je zvignjeno glavo šel naprej. Слушай, не умер, не сломил.
Sirotice. Z nami je on, ki je krepil tudi Božjega služabnika Alojzija Kozarja. Z nami so besede, ki nam jih je podaril Božji služabnik Alojzij Kozar v svojih knjigah. Z vso ljubeznijo do vseh nas jih je kljub mnogemu delu ob gradnji cerkve, ob delu za oblikovanje župnijskega občestva v Odrancih, ob delu za dekanijo in škofijo vsak dan znova polagal na oltar. Oh,
sestriči. Povej mi, zakaj si tako vesel? Slišala sem, da poješ lepe pesmi. Vesel sem, ker sem bil pri sveti maši. Biti pri sveti maši je nekaj najlepšega. Tam mi je Jezus govoril. Tam mi je Jezus hrano dal svoje telo. Ta fant ima tudi ime. Vemo, da se je z Jezusom in Marijo srečeval tudi Božji služabnik Alojzij Kozar. Bil je dober in nezlomljiv. Hodil je z Goričkega preko Dranec v nebo. In na to pot vabi tudi nas. Zdaj, ko nas je po instrumentalistih, pevcih, igralcih in drugih sodelavcih muzikala nagovoril Božji služabnik Alojzij Kozar, se želim v imenu župnije Odranci in postulature zahvaliti vsem, ki so pri tem izjemnem umetniškem dogodku sodelovali. Ker pa je beseda skromna, boste sodelujoči prejeli tudi različne spomine. Ker je prejšnji teden izšla 10. knjiga zbrani del Lojzeta Kozarja Topla babičina dlan, naj vas pobožajo besede te dragocene knjige, ki opisujejo dogodke, ki so se zgodili pred 100 leti, ob združitvi prekmurskih Slovencev z matičnim narodom, česa smo se spomnili 17. avgusta tukaj v Beltincih. Tisti, ki se v branje šele uvajate, spoznavate črke, to ste verjetno vi malo mlajši, boste zato prejeli knjižico z manj besedila in z več fotografijami, ki nosi isti naslov kakor muzikal, torej dober in nezlomljiv. Nekateri boste prejeli zdravilne kapljice z imenom Kozarjeva srebrnina. To je liker iz zelišč srebrnega brega, ki ga je v sodelovanju župnije Odranci pripravil nečak Božjega služabnika Metod Kozar. Tisti, ki tako močnega zdravila še ne morete uporabljati, pa boste prejeli posebno čokolado, ki je bila pripravljena prav za današnjo priložnost. Ker je na vajah, mislim da v šali, beseda nanesla tudi na kuverte, ki se bodo zdaj delile. Je zdaj šale konec. Zato smo poskrbeli tudi za denar.
ampak tudi ta denar je nekaj posebnega, kakor so posebni odramci in kakor je poseben njihov prvi župnik, Božji služabnik. Ta denar se imenuje odranski penes in ga je mogoče dobiti samo v odrancih. Niti Banka Slovenije ga nima. V kakšni vrečki se bo znašla tudi abeceda Božjega služabnika, družabna igra za velike in male. Morda v vsaki vrečki ne bo vsega, bo pa v vsaki vrečki polna mera hvaležnosti za trud, ki ste ga vložili v to predstavo. Naj vas krepi, da boste predstavo ponovili ne samo zdaj ob štirih, temveč še večkrat na raznih odrih in povsod s pesmijo in igro pričevali, da je bil Božji služabnik Alojzij Kozar zares dober in nezlomljiv in da bi taki postajali tudi vi. In zdaj konkretno, spomine bo izročala postulatorka Klavdija Dominko, ki v Škofovem imenu vodi postopek, da bi bil Božji služabnik razglašen za blaženega. Najprej izrekam zahvalo glasbeni šoli Beltinci, ravnatelju Mateju Zavcu, ki je posebej poskrbel za to, da so besede dobile melodijo, saj je zapisal melodijo in tudi poskrbel s svojimi sodelavci, profesori glasbene šole Beltinci, za glasbeni del tega muzikala. V to predstavo je vložil svoje znanje in svoje srce. Bog plati za ves trud, za vztrajnost in potrpežljivost. Bogat delež so dodali instrumentalisti, ki jih niste videli, ste jih samo slišali, ker so tu spodaj, bodo pa zdaj stopili malo bliže. To so Nuša Titan, violina. Mihaela Schmidt, flauta. Na to Jure Rogina, klarinet. Bojan Bezjak, rok. Pa sledi Andrej Sobočan, cimbale. In še zadnji član te spodnje skupine, Denis Dimitrič, tokala. Iskrena hvala vsem. Iskrena hvala obema solistoma. Mladega Kozarja je upodobil Urban Medved, odraslega pa Damjan Kuzma. Oba sta se odlično izkazala, Bog plati. Svoj dragocen delež so dodali člani folklorne skupine Veseli Marki, ki deluje v okviru osnovne šole Beltinci.
To so Valerij Kelemen, Asija Sert in Lana Sert, pa verjetno sestri. Potem Lara Alt. Neli Grlec. Lara Kovač. Larisa Balažic. Tjaša Žižek in Alja Prša. Vesele Marke je vodila Jelka Breznik, ki je bila tudi režiser prireditve. S svojimi bogatimi izkušnjami in svojo umetniško dušo je naredila predstavo lepo in bogato. Iskrena hvala za vso požrtvovalnost, za neprespane noči in za vztrajnost na poti do cilja. Zahvaljujem se pevcem zbora Neuničljivo upanje iz Odranec pod vodstvom Nuše Zadravec in Helene Vrbnjak. Pevci so bili tudi v vlogi igralcev, ta naloga jim je, kako smo videli, odlično uspela. Bog plati vsem. Na odru smo videli še druge, ki so delali tudi slabo, pač taka vloga je bila njihova, ampak vlogo so odigrali dobro. Se zahvaljujem vsem tistim, ki so še bili na odru, najprej Jožetu Šebjaniču, pa Leji Antolin, na svojem mestu. In pa še hvala domnu Hozijanu, ki pa je bil tam spodaj in je skrbel, da je bilo vidno ne samo na odru, ampak tudi kaj poleg odra. Da smo kaj slišali, pa je poskrbel Primož Zavec in tudi njemu Bog plati za skrb za ozvočenje. In zahvaljujem se občini Beltinci, županu Marku Viragu in pa njegovemu zastopniku, gospodu podžupanu, da se je muzikalo udeležil. In sploh, da je bila lahko predstava tukaj v tej dvorani kulturnega doma. Bog plati, pa izvolite tudi vi. Sedaj pa samo še zadnja, posebna, izjemna zahvala. Župnija Odranci je poskrbela ne samo za odranski penes, temveč tudi za odranski srebrnik. To je odranski penes v srebru. Srebrnik s podobo naše cerkve podeljujemo samo imenitnim gostom in velikim dobrotnikom Župnije Odranci. Nazadnje smo srebrnik podarili ob 20. obletnici smrti Božjega služabnika aprila letos in sicer kardinalu Francu Rodetu. V tem letu, ko obhajamo 20-letnico smrti Božjega služabnika, ga bomo poklonili še enkrat.
Odranski srebrnik za posebne zasluge v pripravi muzikala Dober in nezlomljiv prejme ravnatelj glasbene šole Beltinci gospod Matej Zavec. Napisal je izvirne melodije, ki smo jih slišali, pripravil vse druge melodije, zbral instrumentaliste in vodil vso glasbeno plat muzikala. Brez njegove umetniške duše, brez njegovega izjemnega deleža muzikala ne bi bilo. Iskrene čestitke in še obilo lepih melodij, ki naj vrejo iz srca. In še en srebrnik, ki ga prejme režiserka muzikala gospa Jelka Breznik. Zbrala je sodelavce, člane folklorne skupine Veseli Marki, z njimi vadila, si zamislila sceno in dogajanje na odru. Svojim izjemnim čutom za lepoto je poskrbela, da so vsi sodelujoči spoznali svojo vlogo in jo tudi odlično odigrali. Iskrene čestitke in Bog plati za ves trud in vso pozornost. Hvala tudi vsem vam, ki ste se udeležili tega muzikala. Darila za vas pa so pripravljena v preddverju dvorane, kjer se boste lahko okrepčali z dobrotami, ki so jih pripravile pridne odranske gospodinje. Hvala njim in hvala družini Ozvatič za darovano vino. In ob izhodu boste lahko dobili tudi najnovejšo 10. knjigo zbrani del Lojzeta Kozarja, Topla babičina dlan. In po kratkem odmoru bo ob 16:00 še ena uprizoritev muzikala, kamor lahko povabite še svoje bližnje. Hvala vsem in naj vam bo lepo še ta popoldan, kolikor nam je še preostal. Spoštovani, gotovo velja največja zahvala tistemu, ki je, bi lahko rekli, skoraj da najbolj zaslužen za to, da smo se danes tukaj zbrali. Tistemu, ki je dodal največji delež, avtorju muzikala, Dober in nezlomljiv, gospodu Lojzetu Kozarju. Spoštovani gospod Kozar, hvala vam za ta dragoceni dar, ki smo ga deležni. Muzikal nas je danes povezal in združil v občestvo, ki je priča temu, da je Božji služabnik Alojzij Kozar, ki je dober in nezlomljiv, živo navzoč med nami. Hvala vam za vaše delo, za vaše pričevanje, ko nam na različne načine kažete pot k tistemu, kar je v življenju najpomembnejše. V smer tistega, kar edino ostane in edino velja. Pot v nebo. Spoštovani gospod Lojze Kozar, v znamenje hvaležnosti vam podarjamo skromno pozornost. Steklenico izbranega vina, ki je polnjena prav za današnjo priložnost. Dobri in nezlomljivi kapljici pa dodajamo še majhno pozornost. Hvala lepa. Vsem in lep popoldan še naprej. Hvala.